Dragi gledalci, tukaj je studio, sta z nami sedanji župnik, pater Jože Poljanšek, dobrodošel. In pa njegov predhodnik, pater Franc Kejžar, tudi dobrodošel. No, ko je France začel svoje župnikovanje leta 1997, je na področju župnije sodelovale še tri kasarne, vojašnice, potem gimnazija, druga gimnazija v Mariboru, ki je največja, potem še nekaj srednjih šol, pozdneje se je začela medicinska fakulteta, potem tri osnovne šole, prav naš sosed je bolnišnica v Mariboru, to je kraj trpljenja in vsi si tako predstavljamo, kaj to pomeni, tudi ta prisotnost v župniji. Potem na področju župnije je delovalo, oziroma še deluje nekaj tovarn, največja je bila Boris Kidrič. Če gledamo strukturo prebivalstva, lahko rečemo, da so bili prebivalci tako rekoč vse bivše Jugoslavije, tako kot uslužbenci, kot stalni stanovalci, tako da je župnija z tega zornega kota zelo pestra in pa v bistvu velika neznanka. No, sedaj najprej vprašam sedanjega župnika, kako se ta pestrost zgodovinska, gospodarska, torej šolska, potem politična, čuti v življenju župnije? Ja, prav gotovo ima en poseben vpliv, čeprav ne, na teritoriju same župnije je okoli 10.000 prebivalcev, ampak v sami župniji ali pa tudi pri nedeljski maši ni nekega velikega, se pravi, obiska. Se pravi, nedeljnikov ni veliko, ne? Se pravi, neka peščica bi lahko rekli v eni množici, glede na teritorij gledano. Se gotovo čuti vse to, tudi kriza gospodarska, to priseljevanje, ki je bilo, se pravi, da je multi in nacionalno in versko tudi obarvano, se pravi, so tudi na področju ali pravoslavni, ali so muslimani, pa tudi gotovo tisti, ki ne verjamejo, najbrž ne verujejo pravzaprav v kaj posebnega, razen da mogoče gledajo v ta svet. To. Zdaj, vse to je prisotno? Gotovo. Je to prisotno, mogoče se niti se ne zavedamo toliko, ali pa se nismo s tem ali na, v tem pogledu tako in toliko posvečali temu, pač smo bolj zazrti v neko pastoralno delo, kolikor je možno in tukaj iščemo tudi na nek način skozi delo, skozi trud, neke sadove, ne, ki pa so vedno možni. Ne. Sej človek se tudi spreminja, tudi ko gre skozi preizkušnje, se mu dejansko v življenje lahko precej obrne in tukaj mislim, da smo mi lahko na nek način tudi s svojim pričevanjem, s svojim načinom dela lahko prisotni in lahko pričakujemo tudi neke sadove. Ne. Če smem k temu dodati, se spomnim, ko sem še kot župnik gledal včasih kakšne stare fotografije, tu okrog Magdalene so bili vrtovi, Magdalenska cerkev se je oddaleč videla, pa vmes so bili vrtovi, potem so pa nastali bloki, tako da so mnogi ljudje so se preselili v zadnjih letih in v tem smislu jaz ne morem. Pravih Magdalenčino skoraj ni. Ja, sej to je, tako. Magdalena čeprav ima stare, zelo stare korenine, ampak veliko, večina ljudi je priseljencev in tako da korenine nastajajo, tradicija nastaja. In mislim, da tudi vse to iskanje, vrenje, po eni strani tudi neka, je tudi nekaj dobrega, pozitivnega, nekaj različne možnosti. To se odraža v župniji. Mislim, tako da tudi župnija je bila po svoje delovanje je bilo zmeraj pestro, različno. Se spomnim še, ko smo leta 2006 je bilo jezuitsko jubilejno leto. In takrat je bila v Ljubljani, pri svetem Jožefu smo imeli eno tako slovesno mašo, ki je vodil nadškof Uran.
in se vsaka od jezuitskih župnij in naših skupnosti se tam tudi predstavlja. In Magdalenčani smo, nadškofu smo podarili sliko Mavrice, češ da Mavrica predstavlja magdalensko pestrost. No in ta pestrost je po delovanju pastoralnem zdaj in pa seveda tudi to ljudje, novi priseljenci, priseljevanje, potem da so se neke starih, zelo starih korenin pravzaprav se ni ohranilo in to se vse kaže v eni celoti. No, potem tudi to, da v te 50-ih letih, kot kar so jeziti pri Modreni, je od Modrene so se ločile štiri župnije nove, ne? Ja. Tako, se pa je, da ja. To potreba reči, da je to bila ena velika dejavnost, da se je na te novi župnija dejansko začela skupnost, ne? In to je delo te župnije, ne? Se pravi, tako. Matične župnije, tako da mislim, ja. to treba povedati. No, ampak zdaj, če se vrnemo malo bolj pastoralno-teološkemu razmišljanju, kaj je bilo, oziroma je, glavno delo župnijske pastorale, poleg oznanjevanja, a je to eno tako premišljeno prebujanje čuta za nadnaravno, potem oblikovanje tega čuta, potem tudi eno tako modro presojanje, kaj je tisto, kar kaže veliko življenjsko moč, ne? Da tisto potem podprete, kako sta videla te stvari spremljala sedaj vsak v svojem župnikovanju. Ja, jaz se bom to nekako vrnil na tiste čisto osnovne stvari. Zame kot župnika, ker prej nisem bil župnik, jaz sem bil tu prvič pri Magdaleni za župnika in se spomnim, da je na nek način zame so bili kot, skoraj kot nekakšen župniški izpit, so bili veliki prazniki, recimo Božič in Velika noč. Zakaj? Zaradi tega, ker na župniji so obredi pa ta bogoslužja, ki je treba se pripraviti sodelovanje v župniji in vse te stvari. In, ampak to ni samo ta priprava, pač pa se mi zdi, po mojem občutku, gre recimo ravno praznika, kot je Božič in Velika noč. To ima velik pomen. To je pravzaprav sporočilo, eno veliko sporočilo, praznovati Božič in Veliko noč z ljudmi, z eno skupnost. Župnija je pravzaprav skupnost, je krščansko občestvo. In to je, jaz bi to imenoval kar začetek abecede pri vsem. Ravno to temeljno, osnovno bogoslužje, oznanjevanje, potem pa praznovanje skupaj, pa to meni še vedno ostaja ta občutek. Zdaj nisem več župnik, ampak ta občutek mi ostaja, če omenim pač te osnovne stvari. Se mi zdi, da doživeti Kristusovo ostajanje recimo v župniji z ljudmi skozi veliki teden, da je to nekakšen izziv, duhovni izziv, duhovno sporočilo in je izziv po mojem povsod za vse, vsake župniji ali pa recimo Božič na tak način doživeti. Jaz sem prepričan, da Jože zdaj ti tudi kot župnik podobno tudi te stvari doživljaš, no, ampak to je ena stvar. Drugo so pa še naprej, potem drugi izzivi, morda toliko zaenkrat. No, ti vsako leto pripraviš tudi jaslice. Je to v sklopu tega posebnega pastoralnega prizadevanja, da ta ključni dogodek gospodega uslovečenja prikažeš tudi v tej obliki in da je to potem eno sporočilo, ki dosega tudi tiste, ki niso stalni člani skupnosti. No, zame je itak pastoralno delo kot takšno na župniji je ves čas kot nekakšen izziv, kot prostor za ustvarjalnost, kjer lahko res duh deluje. Zdaj, jaslice so ena od stvari,
katerim posvečam kar nekaj časa in vidim, da je to en način, ena od stvari, ki lahko nagovori širšo množico. Ne? Vse je več takih stvari, ki recimo zajame lahko tudi neverujoče ne in kakršnekoli tudi razne družine. Gotovo jaslice so en del, tako da glede na velikost cerkve, Magdalenska cerkva je majhna, so včasih jaslice velike kot neki, ne vem kakšni, stolnice. Ne? In no, potem pa to lahko omeniš recimo pasion, pa različne igre. Ja, vse to sem mislil zdaj omeniti. Recimo, jaz sem imel skozi ta leta, od 97 sva skupaj začela, on kot župnik, jaz kot kaplan, je bilo otrok tudi veliko več, kot jih je zdaj. So tudi starši precej sodelovali, bili blizu. Takrat smo veliko ustvarjali tudi skozi igro, odrske predstave, poleg Miklavža, Božičnice in tega. Recimo tudi smo prizorili večkrat to Jezusovo trpljenje, pa razne druge igre, tudi na koncu maše, na primer nedeljske ob 10. smo imeli kakšno kratko igrico, kot en način sporočanja ali pa predstavitev nečesa. Ko imaš gledalce že pravzaprav tam, ne, ne rabiš vabiti in je to tudi ena možnost, da se na ta način lahko oznanjuje. Tako da zame je to res, ne vem, ta zgolj klasični model župnije mi nekako ni, me ne navdihuje, ne, da človek pač, dobro, sej smo ujeti na nek način v to zakramentalno prakso, ki nima nekih posebnih sadov, Bog pomagaj, temu je tako, ker smo se prilagodili ljudem, bolj ljudem, kot ne, gledano skozi potrošništvo in vsega tega, ne, da človek nekaj dobi in gre in ga več ne vidiš. Ampak mislim, da pa zdaj v zadnjih teh letih smo v nekem iskanju, ampak tu gre vedno za peščico. Ne. Če bom, ne vem, če bom pričakoval, da se bo ljudstvo premaknilo za pol milimetra, bom lahko razočaran, ker dejansko to ne gre kar tako. Ne. Nekaj, kar je naučeno, vzgojeno skozi ta leta, da bi se kar premaknilo. Ampak se pa lahko, se pravi, Božji duh lahko deluje skozi posameznike. Tudi v tem času mislim, da se nekaj tega kar dogaja. Tako da jaz po eni strani bi lahko rekel, kljub temu, da sem pri Sveti Magdaleni že 14 let, ne, sem bil 9 let kaplan, potem zdaj župnik par let, da sem s te plati kar vesel in zadovoljen in je še vedno kot neki izziv. Pravim, če bilo pa zgolj nekaj klasičnega, se pa počasi naveličaš in te stvar, ne vem, ne vidiš več neke prihodnosti za ne, v tem času še posebej. No, kako pa video gledate na tole, ne, moramo reči to, da proces sekularizacije, razkristjanjevanja je tudi tukaj v teku, ne, in kako je župnija to soočila in kako je ohranila tisto zdravo jedro, zdravo v smislu, da pozitivno odgovori na izziv, pa je, da ne podleže še odzivu. Ne? To je zdravo jedro župnije in to je zmeraj bilo. Ne? Kako vam je to uspelo? A je to delo gospodarstva posameznikov, a je to delo župnijskega sveta, ali je to neko globinska povezanost v župniji, kjer pa ljudje le čutijo, tukaj se pa dogajajo stvari, ki imajo, povemo, svetopisemsko obljubo prihodnost. Ne? Ker zdaj v tem hitrem času ljudi ne mori to, da vse hitro minje, ne? Da se zmerajo za ostanko. Ne? No, če mogoče jaz zdaj, ker sem pač v tem obdobju zdaj, dejstvo je, da te lahko stvari, situacija, krize, da te lahko zelo potegnejo ali posrkajo vase, kot če sej vse gre nekam dol. Po drugi strani bi pričakoval, da ljudje, ki so vedno bolj v težkem položaju za preživetje, da bi se na nek način bolj prebudili za kaj duhovnega, pa ni temu tako. Ne? Kot češ, kot neki obup, ne, da jih drži, ne vem, v tem svetu. Ampak pravim, jaz ne glede na situacijo, na stvari, sej skozi zgodovino cerkve so bile težke preizkušnje, pa mnogi so dali življenje za Kristusa. Tako da jaz doživljam, da kljub temu, če imaš podarek in iskanje temu, da Božji duh in Bog deluje in da je Jezus prisoten, v tem, tudi v tem svetu, pa v tej situaciji. In zaradi tega pravim, da sem na župniji
optimističen, ne glede na to, da so številke, da se je številčno zmanjšala, da je otrok vedno manj, ampak ne vem, z nekim notranjim zaupanjem, sej, na vse zadnje je Bog tisti, ki drži stvari, a ne, in, bivanju, ne? Bist, da so pa stvari šle gor in dol, to bo povedno, da bo nekaj propadalo, da se bo človek ali zaprl ali odprl. No, no, meni se zdi to, recimo to takrat, ko, sva, ko sem jaz bil župnik, ko je Jože imel tele različne predstave, pasion, pa vse te stvari, to se mi je zdel en zelo dober, originalen, dober pristop, tudi kako približati, recimo pristop oznanjevanja, kako približati otrokom ali pa tudi tistim nekaterim, ki bolj poredko pridejo, kako približati evangelij. Mi zdi, to je ena stvar, ki je prav gotovo zelo pozitivna. Potem smo pa, seveda, smo poskušali različne račine. Jaz moram reči, jaz sem še zdaj ponosen na župnijski svet in tajništvo, takrat, ko smo delovali, ko sem bil kot župnik, in tajništvo župnijskega sveta, recimo tako, kot smo mi resno vzeli sinodo, slovensko sinodo in sklepe slovenske sinode, je takrat je šla ena taka knjiga, različni predlogi, kako in kaj, in mi smo šli sistematično po tistem in smo recimo potem uredili glede bravcev pri bogoslužju, kar še zdaj drži. Ali pa recimo potem smo se pogovarjali tudi glede krsta. Vse stvari niso šle, ker enostavno nasilo ne moreš, ampak zelo dobro in zelo resno smo to delali in tudi obravnavali na župnijskem svetu. In jaz kot župnik, ko se tega spominjam, jaz sem na to ponosen in sem vesel recimo takega enega skupnega delovanja. Ali pa recimo tam je bilo tudi o sinodi je bil tudi dialog. Smo eno leto smo rekli, bojo dialoške večere, smo imeli dialoške večere. Pač to so recimo taki določeni poskusi, ki nekaj novega prinesejo. Potem jaz, če zdaj vidim recimo, kako gre župnija naprej, dobro, Jože ima talent za otroke, za mladino, ima različne pobude pa take iniciative. Recimo tu gre duhovni pomočnik Pater France Zopančič, on je zdaj recimo s temi duhovnimi, jezuitskimi duhovnimi vajami v vsakdanjem življenju. Prinaša en nov vidik v župnijo, no potem tudi prejšnji župniki, recimo Pater Franček, ki je bil pred mano, Kramberger, je tudi zelo, recimo naprimer Caritas je tudi reširil in tako. Tako da ena prednost župnije kot take, glede na to, da je redovniška in da je jezuitska, je tudi to, da vsak človek prinese tudi en svoj delež, hkrati pa je to neko skupno delovanje, to je kot nekakšen mozaik različnih dejavnosti, različnih stvari, se dopolnjujemo in tako. To je po mojem dobro, recimo sploh za en tak Maribor, za Maribor in za eno tako področje, ki je tako pestro. Mogoče je dobro dodati še to, ne, da naša župnija je nekaj posebnega, ne, ni posebna, ampak ker smo v mestu, imamo dejansko kar veliko ali pa kar nekaj teh naših vernikov, ki obiskujejo našo, recimo posebej nedeljsko mašo, tudi iz okolice, ne? Pa imaš kakšne iz Miklavža, pa imaš tam iz, ne vem, z drugega konca Maribora. Deloma tudi zaradi tega, ker so se v letih, se pravi tam 80-ih letih, na nek način, kot bilo najbolj prisotno mladinsko dogajanje tukaj pri Magdaleni, ko so bili tudi iz okolice Maribora, pa z Maribora samega, so se tudi starši na nek način počasi približali preko mladih župnij in je pač ta pestrost. Ne. No, da, moče moram dotakniti dejstva, da v župniji obstaja bolnica, ne? To je kraj trpljenja, zdaj je nova fakulteta,
kraj študija. Je, in to je in treba omeniti tudi patra Marjana Krajnca, ki je tako bolniški duhovnik in v bolnici in v domu za, se pravi, to je delovanje skupnosti jezuitske pastorane. Ja. To je vse del jezuitske skupnosti, tako, del župnijskega dela, ne? Tudi če je on samo tam, ne? Ja. Ja. No, in ta prisotnost, kako se to čuti v zavesti županov? To pomeni, da župnija odgovarja na cel splet človekovih potreb. Od mladostne zagnanosti do zrelega delovanja, pa tudi bolj ali manj trpečega pričakovanja srečanja z večnostjo. Ne? In to je stalno in duhovni in tudi človeški izziv. Ne? Mm-hmm. Kako je to, recimo, kako so to videa vključevala in vključujeta v to refleksijo o župniji? Srečevanje s trpljenjem in smrtjo, to je tu, ne? No, se to, jaz bi to vključil v celotno krščansko sporočilo, ki je res odrešensko sporočilo, ki človeku prinaša veselo vest, se pravi, evangelij. In se mi zdi, da ravno ta pestrost, ki je župnija od rojstva pa do smrti, je izredno bogatstvo. In glede na to, da smo tu kot redovniki, kot skupnost, smo lahko veseli, da na tak način lahko odgovarjamo res na vso to pestrost in da, ker nas je več in to, da imamo recimo bolniškega duhovnika, pa ki je tudi v domu, to je en odgovor resnično na človekovo stisko o potrebah in da je nekdo, ki se lahko temu posveti. In je treba reči, da pater Marjan se res temu res zelo odgovorno in zelo posveča temu. No, potem so pa druge, recimo to, kar je bilo ravno to z otroci, jaz se pač iz svojih župniških, ko sem jaz bil župnik, Jože, ko je bil kaplan, recimo, to je cel živžav, recimo z otroci ali pa to. No, potem pa jasno na nek način tisti stalni verniki, recimo, ki prihajajo, so kot neko jedro župnije, ki je povsod in so stalno zraven in je tudi to neka povezanost, neka življenjska povezanost se ustvarja. In ta življenjska povezanost se pa ravno pri bogoslužju dobiva neke korenine, dobiva tisto, se pravzaprav je postaja povezanost v Bogu in z Bogom. In mi smo vsi Romani in iskalci Boga in na to odgovarjamo. In to. No, hočeš, no, prosim. No, meni se zdi zdaj v samem oznanevanju, pač zdaj sam včasih tudi malo, ali sem slikal zdaj že nekaj časa, ne, ampak mi je bil zelo blizu ta vidik Jezusovega trpljenja, smrti pa vstajenja, kar sem največ slikal, ampak ne vem, se mi zdi v cerkvi, kot da smo malo bolj naravnani, bolj v to trpečo smer, minivo življenja, smrt kot nekaj malo, bi rekel, malo prestrašenje, ogroženje od tega. Premalo pa je pa te vstajenske dimenzije Kristusa samega in pa tudi našega pričakovanja na življenje, ki nas čaka, da bi notranje bili na nek način bolj veseli pa v nekem takem pričakovanju nekaj novega. Zato se mi zdi, da to je še nekaj, kar bomo morali gotovo delati v tej smeri, tudi vzgoje same, pa mi sami tudi prebujati v sebi to dimenzijo, ki gre preko groba. Ne? Ja. To se tudi papež Frančišek pravi, da smo večkrat kristjani podobni tem, ki so hodijo za pogrebom. Ja. Žalostnih obrazov, na žalost pred oltarjem. In to ne gre čez noč spremeniti, ampak je pač treba počasi tudi skozi oznanjevanje, pa skozi srečavanja odpirati. Se pravi, da se bolj srečamo, tudi si znamo tudi življenje deliti. Naprimer, tega nismo vajeni, ne? Ampak prideš, pa greš. Ne? To je pričevanje o vstajenju je bolj zahtevno kot recimo neko umiranje strahu pred smrtjo. Ne?
ki predpostavlja veliko ustrojenost. Ja. No, Magdalena se meni zdi ustajenska, velikonočna župnija. Magdalena je predvsem glasnica ustajenja, se mi zdi v prvi vrsti. No, vse to je tudi na oltarju, ne? Ja. Magdalena in pa Jakobova mama pa še... No, ampak samo delovanje Božjega duha, ne? Če človek začuti enkrat, res čutiš v sebi, da ti Bog podaril neko tolažbo, neki navdih, neke Božjega, se svojega, se pravi, čutiš, da je to je vstajenje, to je življenje, recimo. To je zapisano nečemu, kar presega zgolj našo življenjsko izkušnjo, ki je dosti krat usmerjena samo za skrbljenost, v to preživeti. Pa ne bomo preživeli, ne? V tem svetu. Zato bi bi bilo dobro, če bi se tudi sami počasi malo bolj prebujali v tej zavesti, da je Kristus prišel med nas, umrl, ampak je tudi vstal, ne, recimo. No, zdaj še moče še eno stvar preden zaključimo. Za Magdaleno je značilno, da je doživela priliv prebivalstva po drugi vojni, ne? Ja. In to je bilo od posod, od Djevdjelije pa do Prekpolja, ne, pa po Gorenjske pa Primorske. Ne. Odstot so tukaj. No, in to je takrat pomenilo takrat veliko mladih družin. Danes je to stara župnija. Lahko povemo, da direki čuvajo stanovanja za vnuke. Njihovi otroci so pa šli iz Magdalenskega področja. Ne. V tem smislu, je to v glavnem že za nami. Vprašanje tole. Tudi v tem pogledu Magdalena postaja, povemo, normalna mestna župnija. To je, da se prebivalstvo torej obnavlja po normalni poti. Uh-huh. In to pomeni tudi, da bo eno delovanje prihodnosti tudi moralo biti usmerjeno na to raven, ne? Da ni ti veliki nihanj v starosti, pa tudi jaz sem to upazil, ko sem bil kaplan, tole, ne? Da tisti, ki so prišli, so živeli s srcem doma. Ne? Ja. Ti, ki so pa tukaj živeli, so pa spet živeli otroštvo pri stari starši. Ne? Ja. Se niso nekako vključili v mesto življenje, v življenje mesto. Oni so tukaj samo stanovali in bivali. Potem, ko pravih meščanov, ne, da je to njegov dom tukaj, ne, takih je malo. Ne, in takih Magdalenčan tudi malo. Ne. To je zdaj stvar, ki je stvar prihodnosti. Kakšen izziv to predstavlja za dušno pastirstvo? Ja, zdaj v tem kontekstu, zdaj, meni se zdi, da kakorkoli zdaj gledam na stvar, deloma se spreminja tudi znotraj teritorija Magdalenska, ker nekatere stvari, kot je bila kakšna tekstilna tovarna ali pa še kakšna druga stvar, kot kasarna, so potem to porušili, so naredili neko naselje stanovansko in se tudi od teh novih stanovanj se pojavijo kakšni mlajše družine. To sem imel zdaj že kar nekaj primerov tega, ali so prosili za krst, ali so prišli tudi, so se vključili v župniji. Drugače pa gotovo hvaležnost za to vernost teh, ki jih noben vihar ne premakne, ki so navzoči stalno, pa ne tak, bi rekel, pretirano, ne, nekam, ampak se pravi, teh nekaj ženic, mož, ki so stalno prisotni, mislim, da to je blagoslov, ne, za župnijo samo. Zdaj, kako bo v naslednjih letih, tudi ne vemo, če bi šli po nekih izračunih matematičnih, potem se ne bi šlo, mislim, bi se išlo, ampak nekam bi šlo še bolj lahko dol. Ampak to je človeška logika lahko, matematična tudi. No. No, mislim, tudi širše Slovenija tudi po tem izzivom, ne? Meni se zdi to eno ključnih človeških vprašanj in to je vprašanje povezovanja v dobrem. To je nekaj bistvenega in tudi po mojem vprašanje župnije je vprašanje občestva oziroma
krščanske ljubezni. Točno. Prave, resnične povezanosti in tu potem niti ni toliko pomembno leta ali to, ampak to, da ljudje nekako čutijo drug z drugim, da se tu ustvarja. To, kar pravi Jezus, potem bodo spoznali, da ste moji učenci, če boste imeli ljubezen med seboj. No, v tem smislu jaz vidim tudi kot neki izziv, pa tudi v tej smeri nekoliko delamo zdaj, da tisti prostor, ki smo ga zdaj urejali v dvorišču, na dvorišču, kjer so igrala, se mislim, da je prikazano v tej predstavitvi župnije, je namenjen predvsem srečavanju, da bi se srečevali med sabo, ne toliko zgolj ne, nekih vprašanjih, kako veruješ, kaj veruješ, ampak preprosto se mi srečamo, kot je Pater Franciszek omenil, da bi bolj začutili drug z drugim, da bi si delili življenje na ta način skozi sreče in da bi res ta zapoved ljubezni na nek način postala bolj udejanjena, ne zgolj pač nekje je, pa je ni. Ne. Mi smo imeli že kar zdaj ene 2-3 srečanja, tudi da smo povabili vse veroučence, njihove starše skupaj, potem smo imeli tudi župnijski dan, naprimer, in je kar odziv, ne? In se tudi starši kakšni mlajših teh otrok se sami potem že tudi javijo, da bi radi to in ono in tretje in so pripravljeni sodelovati. V tem času gotovo še najbolj, ko so otroci še manjši. Ne? Tako da čim več se mi zdi, če bi bilo možno tega, ne, da je vezano toliko neke stroške, ampak da je neki pretok življenja. Ne? Tega nam je manjkalo prej. Ne? Smo bili bolj zaprti v neke okvirje. Ne? Tako in tako prideš in greš, servis dobrote, pa spet. Ja. Karitas je tudi živ, ne? Tudi. Karitas sicer je prvenstveno je zdaj naravnan na razdeljevanje te hrane, evropske hrane, ki se pravi Evropska skupnost, ki jo tudi nudi. Imeli smo prej oblačila, pa smo jih dali v centralno skladišče, kjer je na Ljubljanski ulici tudi Karitas, ker za oblačila ni bilo interesa. Pri Magdaleni. Ja, pri Magdaleni. Imamo eno večjo sobo namenjeno prav temu. In prosilcev ali pa teh, ki se obračajo na nas ali na župnijsko Karitas, je kar vedno več. Mislim, da jih je zdaj okrog 80 teh, ki so zapisani v kartoteki, kot tisti, ki prihajajo ne, po pomoč. No, zdaj, da zaključimo en tak povzetek tega razmišljanja o župniji, svemo župnikoma, ne, ki so vodila zadnji 20 leti župnija. Mislim, da je to zelo dobro, pa tudi informativno za vas, drage gledalke, drage gledalci. No, še kakšno zaključno misel? Ja, nisem pripravljen na to, ampak tako. Zdaj v našem praznovanju tudi prisotnosti 50 let jezuitske prisotnosti, dejansko je to tudi mojih 50 let letos, sovpada, se pravi, sem imel kakšne 3 mesece, ko so jezuiti prišli k Sveti Magdaleni. Tako v tej notranji hvaležnosti delovanja Boga skozi delovanje svojega duha, tako želim res tudi vsem vam, dragi gledalci, da bi tudi vi doživeli to notranjo moč, ki jo Bog daje prav preko delovanja Božjega duha in da je to tudi upanje in vedno je bilo tudi kar je Kristus prišel za vso cerkev, da tudi če se stvari lomijo in se bodo, je upanje še vedno v tem, da Bog dela in deluje. Zame je 11 let župnikovanja pri Sveti Magdaleni je zelo bogata in lepa izkušnja in to mi je ostalo v srcu in v srcu mi je ostala Magdalena in Maribor, tako da to kot duhovno človeška izkušnja v vseh dimenzijah, tudi včasih je bila tudi kakšna kriza pa, ali pa tako različne stvari so bile, ampak to. No, vesel sem, da sem sodeloval s sobrati, da smo v skupnosti jezuitov, v družbi. Nismo omenil prej Patra Cerarja. Patr Cerar, ki je tu bil župnik tudi veliko let in je pravzaprav stalno to navzoč in on je tudi veliko tu prispeval. No, in vsi drugi so bratje tudi.
Tako da želim sveti Magdaleni Jožetu, sedanjemu župniku oziroma sedanji ekipi, želim veliko blagoslova in pa z veseljem se spominam vseh naših vernikov. Ste mi ta pogovor, to refleksijo dveh župnikov zaključujemo, vam pa želimo še, da še naprej spremete župnijo sveto Magdaleno, bori si preko tega programa, bori si ko boste lahko spremljali slovesnost, se pravi, ki bo na Magdalensko nedeljo, slovesna sveta Marša in tam bo tudi veliko povedanega o župniji. Hvala lepa, da ste bili z nami. Hvala. Hvala.